Plemenito vinsko trto gojimo v dveh vinogradih, v Robadiju na Hrvaškem in v Cerovcu blizu Jeruzalema. Vino iz Robadija polnimo v litrske steklenice kot zvrst klošter, v katerem so šipon, laški rizling ter nekaj sivega pinoja, belega burgunca in traminca. V Cerovcu pa gojimo sivi pino. Sivi pino je eno od najplemenitejših belih vin, lepe, zamolklo zlate barve, bakreno rdečkastega odtenka. Zaradi svojega polnega karakterja se sivi pino odlično poda mnogim priljubljenim jedem. Buče so k nam prišle iz Mehike s španskimi osvajalnimi vojnami in so zaradi svoje vsestranske uporabnosti takoj osvojile vso Evropo. Nad vse dragocene pa so oljne buče, iz katerih pridobivamo okusno bučno olje. Bučno olje ima neštete zdravilne lastnosti, zato je vedno večje povpraševanje po njem. Naše bučno olje, stiskano na hladno, zelo lepo diši in njegovi okusi so še posebej bogati. Kot penzionski gostje se lahko z njim razvajate ob solatnem bifeju, v naši kloštrski lekarni pa ga lahko tudi kupite v pol ali četrt litrskih steklenicah. Star slovenski pregovor nam pravi, eno jabolko na dan odžene zdravnika stran. Vse to, kar velja za sveža jabolka, velja tudi za jabolčni sok in jabolčni kis. Naš sadovnjak da obilo odličnega sadja za potrebe domače penzionske obednice, drugo pa gre za jabolčni sok in jabolčni kis. Ker so naša jabolka zelo kvalitetna, v soku ni nobenih sladil ali umetnih arom. Vakuumsko stekleničenje pa ohranja sok mlad in svež, zato v sok tudi ni potrebno dodajati nobenih konzervansov. Vsi stari samostani so znani po svojih samostanskih apotekah, zato je tudi naša kloštrska apoteka zvarila že kar nekaj zelo priznanih in priljubljenih napitkov. Naša grenčica je narejena iz izvlečkov priznanih zdravilnih zelišč na bazi domačega žganja. Pri tem igrata enako pomembno vlogo njena zdravilska učinkovitost, kakor prijeten in poln zeliščni okus. Blagodejni hojevec je narejen iz hojevih, to je jelkovih vršičkov. Hojevi vršički vsebujejo veliko zdravilne smole, zato smo se odločili zanje in ne za smrekove. Nekoliko ostri okus smole smo omilili s pristnim gozdnim medom. Našemu medenemu likerju plemenite okuse dajeta pristni, gozdni in kostanjevi med ter dobro domače žganje. Vsak naš zdravilen napitek je v ličnih steklenicah, opremljen s poučno in šaljivo zgodbo, kateri se boste morali nasmehniti.
zdravilo vam bo to prijaznost vrnilo in kmalo se vam bodo nasmehnili tako krepko zdravje, kakor dobro počutje in mladostna vitalnost.